jaz sem seveda takoj začel čike prodajati, praktično delati in sem povezan že čist. Zdaj sem vodje gengov že skor prepričal, ne vsi zberejo v znar, kaj ga imajo, pa naredimo kapitalski prevzem in se spravimo ven. Če ne bo te možnosti, sem pa vsaj nabral dovolj denarja za boljše sobe. Luksuzne sobe, masaže zvečer, za tarok dosti interesentov. Mene preseneča to, da se zdi, da bo 5 let kar hitro minilo.